Od mladih ljudi pričakujem, da ste revolucionarni. Mislim, da je to bolj izsiljevanje in izgovor, sicer pa to ni nič drugega kot davčna utaja. Bolj kot njegovo obnašanje, ki je pač obsojanje vredno. Pravzaprav se mi je zdelo, da berem program Zveze svobodnih sindikatov. Včeraj smo prosili, danes zahtevamo, jutri bomo vzeli.